Pozdravljeni, danes smo v vaši družbi Polona in Lucija. Danes bomo skupaj obravnavali seštevanje in odštevanje desetiških števil. Preden pa skočimo k obravnavanju učne snovi, se bomo najprej igrali igrico, s katero bomo zbudili naše možgančke in obnovili naše znanje. Tako je, igrali se bomo igrico Računska žogica. Jaz ali Polona vam vržemo žogico in zastavimo račun. Vi pa poskušate čim hitreje pravilno odgovoriti na zastavljen račun. Če je odgovor pravilen, nama žogico spet vrnete nazaj. Ker na žalost žogica ne more skočiti do vas preko zaslona, bomo igrico malce prilagodili. Na račun odgovoriš, ko zaslišiš lastnost, ki opisuje tebe, zato le pozorno poslušaj. Sedaj bova to na primeru prikazali z Lucijo. Žogico ulovite vsi tisti, ki imate svetle lase. Račun je 4 plus 5. Odgovor je 9. Doma za rokav pocukaj starša, bratca ali sestrico, da ti meče žogico in zastavlja račune. Sedaj, ko si dobro natreniral računanje do 10, dobro poslušaj Lucijo, ki ti bo razložila računanje z desetiškimi števili. Kot smo že prej omenili, se bomo danes pogovarjali o seštevanju in odštevanju desetiških števil. Ta snov je za vas nova, zato bomo v zvezek zapisali naslov. Seštevanje in odštevanje desetiških števil. Za začetek si bomo zapisali račun 3 plus 2. To je 5. Sedaj pa nas zanima, koliko je 30 plus 20. Tako, da si boste to lažje predstavljali, vam bom ponazorila z jajci. Imamo eno škatlo jajc, dve škatli jajc, tri škatle jajc. Potem pa imamo še dve škatli jajc. Torej, vse skupaj je 5 škatel jajc, kar smo ugotovili pri prvem izračunu. Sedaj pa nas zanima, koliko jajc imamo. Vsi pa vemo, da je v vsaki škatli jajc 10 jajc. Lahko preštejemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Torej, v škatli je 10 jajc in če imamo 5 škatel jajc, koliko jajc je potem na koncu? Pa razmislite. No, in kaj smo ugotovili? Ugotovili smo, da imamo 50 jajc. Rezultat bomo tudi zapisali v zvezek. Torej, 30 plus 20 je 50. Sedaj pa si lahko pogledamo, kaj vidimo. Zgornji račun nam predstavlja 3 plus 2 je 5, medtem ko nam spodnji račun predstavlja 30 plus 20 je 50. Kaj lahko iz tega razberemo? To vam bom obkrožila z rdečo barvo. Če gledamo, da je 3 plus 2 enako 5, imamo spodaj lahko primer 3 plus 2 je enako 5, vendar temu dodamo ničlo. In tako dobimo pravilen rezultat. V zvezek si bomo skupaj zapisali še 5 primerov, ki jih poskusite samostojno rešiti doma. Torej, 40 plus 20, 60 plus 10, 30 minus 10, 20 plus 70, 30 plus 70. Tako, poskusite rešiti primere, potem pa jih bomo skupaj še pregledali. Poglejmo, kako vam je šlo. Prvi račun je 40 plus 20, je 60. 60 plus 10 je 70. 30 minus 10 je... tukaj se vam je verjetno malo ustavilo, ker imamo odštevanje, zato ta primer pustimo za na konec. 20 plus 70 je 90. 30 plus 70 je 100. No, pa poglejmo primer z odštevanjem. Zapišimo si 30 minus 10 je,
Zgoraj pa si zapišimo enako kot pri seštevanju, 3 minus 1 je. In do sedaj že vemo, da je 3 minus 1 2, koliko pa je 30 minus 10, torej 20. In tudi spodaj lahko sedaj zapišemo rezultat 20. Sedaj, ko že obvladate računanje z desetiškimi števili, bomo vaše znanje uporabili pri naslednji aktivnosti. Pri tej aktivnosti bomo sestavljali hišico. Kot vidite, so pred vami različni liki različnih barv in različnih vrednosti. Imamo 4 večje pravokotnike, 2 manjša pravokotnika, 2 trikotnika in en krog. Vse like prerišete v zvezek, jih pobarvate z enako barvo in jim dodate vrednost, kot je prikazana na sliki. Kot vidite, imate pred seboj hišico, ki tvori število 90. Like, ki ste jih uporabili oziroma števila, v zvezek zapišete v obliki računa. Naprimer, 30 plus 40 plus 10 plus 10 je 90. Sedaj na podoben način sestavite hišico za števili 100 in 80. Pri tem poskušajte biti kreativni in sestaviti hiško na več različnih načinov. Pred nami pa je že nova besedilna naloga, ki se glasi tako. Hišica ima okno, ki ima vrednost 10 in vrata, ki nosijo vrednost 20. Streha ima vrednost števila 30, ohišje pa vrednost števila 20. Katero število tvori hišica? Podatke iz besedilne naloge izpiši in iz njih tvori račun. Dobljen rezultat primerja s tistim, ki se bo sedaj izpisal na zaslonu. Odgovoril si pravilno, če si dobil rezultat 80. Bravo! Pred seboj imamo že drugo besedilno nalogo, in sicer hiška in neurje. Hiške iste vrednosti doleti neurje, pri tem jo odnese streho, v okno pa prileti veja in ga razbije. Kakšno vrednost števila ima sedaj hiška? Če si dobil rezultat 50, imaš prav. Bravo! To pa je danes iz najine strani vse. Upam, da ste se od najo kaj naučili in da vam je ura bila vsaj približno zabavna. Lepo se imejte. Adijo!